Moj prvi stik z Lidlom Voloiter za domačih je bil zelo zanimiv, ker so me zavrnili. Leta 2016, pa sem se pa še enkrat prijavila, sem bila sprejeta, tako da zdaj sem pa že 2 leti. Izkušnje z Lidlom so bile ful dobre, zato ker dejansko prisluhnajo, povejo, kako začeti, vejo, da si majhen, vejo, da si butičen. Lidl omogoča, da ti sodeluješ z vsemi, tudi z ostalimi trgovinami, na svoji spletni strani. V bistvu je res odskočna deska, ker dejansko ti pomagajo. Men so zelo pomagali, tako da v bistvu že ustvarjam spletno stran za tujino, s katero bomo lancirali glinene vilinčice, tako da ja, ful priporočam. Če imate izdelek, na katerega ste ponosni, se prijavite na Lidlovo lojtrico domačih, zato ker je butično res odlično.